Kaj je zate osebno pomenilo ustvarjanje v Špasu? Nova prijateljstva, novi kraji, novi odri s tem, novi sodelavci. Imaš kakšno anekdoto ali spomin iz vaj ali predstave? V celoti, ne, če bi pomislila na predstave, ki sem jih imela v Špas teatru oziroma z Špas teatrom, je kombi, so kilometri, so mrzle dvorane, je vedno dobra volja, veliko smeha, med ekipo, ne samo med gledalci. Kaj pa je po tvoje tako posebnega na Špas teatru? Prav to, da imaš možnost se srečati s sodelavci, z drugimi igralci, igralkami, pač iz drugih gledališč, iz drugih koncev Slovenije. Večina nas je vezana na nek ansambel, ki je zaprt. Tukaj so pa možnosti mnogo širše. Kaj pa po tvojem mnenju pomeni Špas teater za Slovenijo? En zelo prepoznaven teater, cenjen teater, pač predvsem za ljudi, ki bi šli v gledališče z željo, da si ogledajo nekaj predvsem prijetnega, komičnega, bolj zabavnega. Da jih ne bo strah, da bo to zdaj neko depresivno zadevo gledali. Kaj želiš Špas teatru ob 25. obletnici? Še enkrat toliko najmanj, ampak predvsem želim, da zdržite, da zdrži teater te čase, ki so najbrž malce negotovi in da gre naprej s takšno energijo in entuzijazmom, kot ga je imelo doslej. Prosimo te še, da po svoje interpretiraš slogan Špas je zakon. Špas je zakon.